A tomba mormă mică e cupă, te cred. Lubricant. Obiskale so nas Salome, Helena Blagne, Urška Vučak in Zvezdana Mlakar. Lahko jih pa vidite tudi v komediji z naslovom Menopauza. Kaj se pa spremeni v menopauzi? Mene nas sprašuje, jaz nimam izkušen s tem, pa mojih 28 letih, ti nimam kaj povedati. Ne moraš, če ne veš. Ko se moramo pa moški takrat obnašati, ko ženska pride v menopauzo? Malo potrpeti, malo potrpeti, pa prisluhneti, pa... A ja, do takrat pa uživamo, ali kaj? Najbolj, da gre ste v gostilno. Odvisno, koliko ste stare, se mogoče imate vi svojo andropauzo takrat. Ja, še imate vi tudi andropauzo, kaj se bomo kde začeli pogovarjati? Za svojo se bomo pa naslednja predstava je v andropauzi. Sploh veš, kakšni simptomi tebe čaka? Kaj tebe zanima, kakšni simptomi čaka žensko v menopauzi, ki tega sploh neš doživel? Za sebe se pozanima, ne? Sem ti rekel, Deli, sam tihmo, sam tihmo. A to vam moramo mi kaj kupati takrat? Lubrikant. Ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.